Lepo pozdravljeni. V Argentino nas pelje ljudska pravljica. Ja, seveda, argentinska ljudska pravljica. Vanček Bedaček. Nekoč je živel mladenič, Vanček mu je bilo ime. A ljudje so včasih hudobni in si o kom ustvarijo slabo mnenje. Tako so o Vančku rekli, da je bedaček. Kajti rad je verjel vsemu, tudi najbolj nesmiselnim in tolstim lažem. Njegov gospodar je bil velik šaljivec. Nekoč je sklenil, da si bo Vančka privoščil. Povabil ga je k sebi na večerjo, češ, da si tudi Vanček zasluži dobre jedače po napornem delu. Vanček se je po delu na polju šel domov, uredit, umil se je, počesal, si nataknil nove hlače, zajahal osla in se odpravil v gospodarjevi hiši. Majdun, kako čedno si se uredil, ga leta pozdravi in skupaj sedeta k večerji. Ko se dodobra nasitita, pokaže gospodar na Vančkove hlače in vpraša, kako se že temu reče, kar imaš oblečeno? Vančko ga strmo pogleda. Hlače, vendar! Ne bo držalo, odkima gospodar. To so rogovilde. O, rogovilde! Začudeno ponovi Vančko. In kaj imaš obuto? Pokaže gospodar na obuvalo. Pa saj vendar veste, gospodar. To so cokle, je prepričan Vančko. Ja, ti si tisti Vančko, ki ne veš. Imenujejo se ropotakle. Ropotakle, si Vančko skuša zapomniti. Tako, zdaj veš. No, kaj pa je tistole, kar je tamle? Pokaže gospodar na mačka, ki spi zraven ognišča. Ja, to je vendar maček. Ne, imenuje se ptičelovec, se zasmeje gospodar. Ja, in ob čem spi? Ob ognju, gospodar, je bil zdaj Vančko že zmeden. Hočeš reči ob svetlovini? Aha, a ob svetlovini, ponovi Vančko. Medtem, ko sta jedla še po obedek, gospodarja ne mine razposajenost. Vančku natoči kozarec z vodo in ga vpraša. No, Vanček, kako pa rečeš temu? To je voda, gospodar. Narobe, to je bistrovina. Bistrovina. Bistrovina, si skuša Vančko vtepsti v glavo. Kaj pa je tisto, kar vidimo skozi okno? Vpraša gospodar. Ja, to je čudovito žitno polje, reče Vančko. Ne, Vančko, kruhonitje je, se zasmeje gospodar. Za nekaj časa umolkneta, a gospodarju še kar ni dovolj. Na čem si pa prijahal, Vančko? Na svojem oslu, gospodar. A hočeš reči na konjerigu? Ko končata z večerjo, je ostalo še nekaj hrane ob strani. Vančko reče, o, škoda, ker bodo te klobase kar ostale. To niso klobase. Kumarače so. Kumarače? Ponovi Vančko. In lahko jih odneseš s sabo, reče gospodar in zazeha. Grem jaz spat. Ja, lahko noč, Vančko. Lahko noč. In hvala, reče Vančko. Do dobra sit še malo posedi ob ognišču in razmišlja. Tedaj pa zaprasketa ogenj in žareče oglje prileti na mačka, ki skoči po konci in šine skozi okno proti žitnemu polju. Vančko vidi, kako se vnema žito, skoči po konci in steče k gospodarju rekoč, gospodar, oblecite si rogovilde, nataknite ropotakle, kaj ti ptičelovca je spekla svetlovina in če ne boste pohiteli z bistrovino, vam bo zgorelo kruhonitje, kaj ti jaz se odpravljam domov s konjerigom in ja, hvala za kumarače. Gospodar, ki je že pozabil, kaj je gobezdal Vančku, ni razumel niti besede. A zdelo se mu je, da bo treba pogledati za Vančkom. Prišel je iz hiše, ko so ognjeni zublji že razsvetljevali nebo in hlastali po žitu in videl je Vančka, kako se jahaje na svojem oslu, oddaljuje, noseč v bisagi klobase,
ki so preostale. Ja, veste kaj, kar prav mu bodi. Kaj se je pa norčeval iz vančka?